Dober dan in dobrodošli na novinarski konferenci, na kateri bo podpredsednik vlade Matej Arčon predstavil rezultate dela vlade Republike Slovenije v aktualnem mandatu. Izvolite. Hvala lepa, lepo pozdravljeni. Danes predstavljam pregled rezultatov na 5 temeljnih področjih koalicijskega dogovora. Naša ključna 2 cilja sta bila stabilizirati državo in izpeljati ključne spremembe v najpomembnejših sistemih. Te spremembe nam dajejo osnovo za to, da gremo naprej, pogumno in ambiciozno. Cilj in smer, to je pomembno, pri tem smo vztrajali in če smo kdaj malček prilagodili pot, je bilo to samo znak naše odločenosti, da pridemo do cilja. In lahko rečem s ponosom in veseljem, da nam je tudi uspelo. Najprej nekaj podatkov o položaju Slovenije leta 2022 in danes. Letna raven inflacije leta 2022 je znašala 10,3 odstotka, leta 2025 2,7 odstotka. Povprečna neto plača junija 2022 je bila 1307 evra in 1626 evra novembra leta 2025. Razlika je več kot očitna. BDP na prebivalca, kar je tudi zelo pomemben podatek, je bil leta 2022 26.966 evra in leta 2025 33.062 evra. Javni dolg leta v procentih BDP leta 2022 je bil 72,8 in 67,6 leta 2025. In še bonitetna ocena, ki je tudi zelo pomembna, AA- in leta 2025 AA. Stabilizirati državo je pomenilo tudi, ali predvsem stabilizirati tudi javne finance. Čas prejšnje vlade je bil čas milijardnega zadolževanja in samo del tega dolga je bil povezan s protikovidnimi ukrepi. In kar je bistveno, delež javnega dolga v BDP se je pomembno znižal. Po domače, višina našega kredita, glede na to, kar zaslužimo, je nižja. To pomeni manj obresti in višje bonitetne ocene pomenijo še manj obresti in torej več denarja za ljudi, za gospodarstvo in za infrastrukturo. Koalicijski dogovor je temeljil na 5 jasnih prioritetah: zdravje, skupnost, medgeneracijsko zavezništvo, znanje in zeleni preboj. Na vseh teh področjih smo izvedli konkretne ukrepe in zagotovili tudi zelo merljive rezultate. Če gremo na zdravje, kdor trdi, da bo zlahka uredil zdravstvo, se ne zaveda kompleksnosti tega sistema ali namerno zavaja. Zakaj vlade pred nami niso končale in niti začele dela? Ker se niso upale. Zdravstvo je ogromen, izjemno kompliciran sistem. Veste, koliko napotnic se izda v tej državi na dan? Več kot 11.000. 11.000 vsak dan. Tak sistem seveda terja ogromno dela, mi smo to delo začeli, obrnili krivulje in ga bomo tudi seveda nadaljevali. Če zdaj to delo podremo, je veliko vprašanje, ali bo Slovenija sploh imela še eno priložnost, da reši svoje javno zdravstvo. In zdravstvo je bilo seveda najzahtevnejša in najpomembnejša reforma tega mandata. Stabilizirali smo javni sistem, okrepili javno mrežo in jasneje ločili javno in zasebno zdravstveno dejavnost. In v javni sistem smo pridobili več kot 300 zdravnic in zdravnikov in zobozdravnic in zobozdravnikov. In tej sprejeti ukrepi, zakonodajni, štipendije, nagrajevanje, bodo tudi še v prihodnjih letih pomembno prispevali k dvigu števila zdravstvenega osebja. In če dodam še investicije, ker so v zdravstvu bile v zgodovini samostojne Slovenije rekordne, več kot 800 milijonov evrov v infrastrukturo in več kot 80 milijonov v digitalizacijo. Ker naš cilj je močan javni sistem, kar je
seveda logično, da je pacient na prvem mestu in prav digitalizacija bo odpravila vse tiste nejasnosti, ki se v zadnjem obdobju pojavljajo o čakalnih vrstah in o zmanjševanju vrst pri specialističnih in drugih pregledih, kar je vsako leto ali pred vsakimi volitvami vedno aktualna in zanimiva tema. Če bomo imeli zelo jasne, pregledne sistem digitaliziran, bomo tudi lahko spremljali tudi cilje te ukrepov, ki smo jih speljali na področju zdravja, in hkrati z vsemi investicijami, ki so bile speljane, kažemo na to, da mislimo dejansko resnično vseh temeljev, od temeljev navzgor sanirati in postaviti zdravstvo kot javno dobrino na prvo mesto. Če grem na skupnost, tu ne podarim, da je ključna sprememba tega mandata ni le v nekih številkah, ampak tudi v pristopu. Tako da smo okrepili vladavino prava in dialog s civilno družbo in strokovno javnostjo, kar seveda dokazuje tudi vsakoletna poročila o vladavini prava, ki jih pripravlja Evropska komisija. V zadnjem poročilu leta 2025 je ugotovila, da je Slovenija napredovala na vseh ključnih področjih. In to je zelo pomemben podatek, kar se tiče same vladavine prava. In en od kazalnikov, ki to potrjuje, da je Slovenija na lestvici svobode medijev od leta 2022 napredovala kar za 21 mest. In Slovenija je s ponosom postala članica Varnostnega sveta OZN, kar seveda tudi zelo pomembno utrjuje našo mednarodno kredibilnost. In te spremembe smo spremljali tudi v dialogu s civilno družbo in strokovno javnostjo. Ena dva zelo lepa primera sta bila pokojninska reforma in plačni sistem. In hkrati smo beležili posledice draginje in dvignili minimalno plačo ter vse socialne transferje. In ob tem ohranili stabilne javne finance ter izboljšali, kot rečeno, te bonitetne ocene. Kar se tiče medgeneracijskega zavezništva, izpeljali smo, kot rečeno, pokojninsko reformo za dolgoročno stabilnost pokojninskega in invalidskega sistema ob upoštevanju demografskih trendov, ki se bojo zgodili. In sistemsko in celovito smo začeli izvajati tudi dolgotrajno oskrbo, ki je po mojem mnenju ena največjih sprememb na področju socialne politike v naši samostojni državi. In večkrat sem tudi sam poudaril, da je tudi dolgotrajna oskrba vrnitev dostojanstva vseh oskrbovancev. In po podatkih za januar 2026 prijema pravice iz sistema te dolgotrajne oskrbe približno 30.000 oseb. In stanovanjska politika je v našem mandatu dobila tudi dolgoročno finančno podlago, 1 milijardo evrov za javna najemna stanovanja, se pravi stabilen vir financiranja. In lahko s ponosom povem, da je v tem mandatu bilo zgrajenih že približno 2000 javnih najemnih stanovanj. Trenutno je v gradnji okrog 500 stanovanj v 11 projektih, še 6 projektov za 800 stanovanj ima pridobljeno gradbeno dovoljenje, okrog 10 projektov pa za 1300 stanovanj je v fazi pridobivanja gradbenega dovoljenja. Hkrati pa se še pridobivajo zemljišča in razvijajo tudi novi projekti, kar bo seveda omogočilo stabilno gradnjo stanovanj tudi v prihodnje. Naš cilj je pravičnejša družba med vsemi generacijami. Ko gremo na področje vzgoje, izobraževanja, visokega šolstva, znanosti in športa, je pomembno poudariti, da smo prenovili programe, izobraževalne programe od vrtcev do srednjih šol oziroma kar 250 kurikularnih dokumentov. Zelo pomemben podatek je, da smo sredstva za znanost podvojili in jih usmerili v dolgoročno stabilnost sistema.
In še en pomemben podatek je, da Slovenija postala polnopravna članica CERN-a, ene najuglednejših znanstvenih institucij na svetu. Zelo pomembno je tudi to, ker smo tudi v času olimpijskih iger in je šport naš ponos. Rekordno smo vlagali tudi sredstva v vso športno infrastrukturo po vsej državi. In kar se tiče znanja, ga razumemo kot temelj prihodnje konkurenčnosti in vlaganje v znanje bo seveda tudi ena od naših ključnih prioritet za naprej. Kar se tiče zelenega preboja, smo sprejeli prvi sistemski podnebni zakon, pospešili smo vlaganja v obnovljive vire energije in trajnostno mobilnost in eden od rezultatov tudi je, da je avtobusni promet v teh 2 letih zrastel za 15%. Torej, vse več ljudi uporablja in se poslužuje tudi avtobusnega prometa, kar je pomembno za razbremenitev prometnih tokov. Za energetski prehod pa je bilo namenjenih več kot 881 milijonov evrov. In zeleni prehod ni izbira, ampak je nujnost in Slovenija jo tudi s ponosom uresničuje. Če grem na kazalnike napredka v tem mandatu, naj poudarim nekatere rezultate v samih številkah. Torej, skoraj več kot 300 dodatnih zdravnic in zdravnikov in 800 milijonov evrov za zdravstveno infrastrukturo. Slovenija na lestvici svobode medijev od leta 2022 je napredovala za 21 mest, kot rečeno 1 milijarda evrov za najemna stanovanja v prihodnjih 10 letih in do 700 evrov nižja položnica za bivanje v domovih za starejše in podvojitev sredstev za znanost na 700 milijonov evrov v letu 2026 in leta 2023 je Slovenija prvič dosegla cilj 25% deleža obnovljivih virov energije v bruto končni porabi energije. To so konkretni, merljivi rezultati, ki smo jih dosegli v mandatu te vlade. In ob konkretnih številkah pa lahko rečemo, da smo okrepili socialno državo, začeli sistemske reforme in ohranili makroekonomsko stabilnost. Torej, postavili smo temelje za dolgoročno odpornost in konkurenčnost države Republike Slovenije, na katero moramo biti vsi več kot ponosni. Vabim vas, da si podrobnosti ogledate na spletni strani gov.si rezultati. Dostopna je seveda tudi preko QR kode in naša zaveza seveda ostaja stabilna, pravična in razvojno usmerjena Slovenija. Delo je treba dokončati. Že na začetku smo rekli, da delamo za 2 mandata. Slovenija je že dolgo ujetnica logike, en korak naprej, 2 nazaj, ali ni že končno čas, da naredimo 2 koraka naprej? Hvala lepa. Hvala. Sledijo novinarska vprašanja. Samo na mikrofon, pa če se predstavite. Nejc Furlan, Televizija Slovenija. Recimo, omenjali ste zdravstveni kompleksen sistem, prenavljali ste ga. Zdaj, če malo dlako cepimo, ne mi zameriti, prosim, koalicijski pogodbi mislim, da piše tudi glede pro bono ambulant, ki ne smejo več se financirati iz prostovoljnih prispevkov oziroma iz dobre volje zdravnikov in morajo postati del javne mreže. Recimo, kako je s tem ukrepom? Veste, kar se tiče pro bono ambulant, je zagotovo en izziv, ki nas še čaka v prihodnje. Nam je bil pomembno, da smo dvignili delež družinskih zdravnikov. Zato smo šli tudi z določenimi ukrepi in tudi z dodatnim financiranjem, kar se tiče specializacije.
in tle so se naši ukrepi že pokazali, zato se je tudi za 7,5 odstotnih točk, če se ne motim, znižala upravičenost tistih, ki so brez osebnega zdravnika, tako da to je seveda en od izzivov naprej. Marsikdo je pričakoval, da ko bomo že zakon sprejeli na zakonski ravni, torej na papirju, da se bojo rezultati čez noč pokazali. Tako kompleksen sistem, ko ga tudi vsi poznamo, je zelo težko spremeniti. Če bomo v 2 mandatih, bom rekel, realizirali komplet, kar smo si zadali, bomo na to lahko več kot ponosni. Ker tu gre tudi za samo organizacijo dela v posameznih zavodih, ne? Ker to bo izziv, največji izziv za poslovodstvo vseh javnih zavodov, ki bodo mogli skrbeti, da dosegajo tudi zdravniki in vse medicinsko osebje te cilje. In hkrati bo ta digitalizacija pomenila pregled nad čakalnimi vrstami, po drugi strani je pa izziv pred nami, ki se bo začel uvajati, birokratska razbremenitev zdravnic in zdravnikov. Se pravi, dodatno administrativno osebje, da bo imeli zdravnice in zdravniki več časa za pacienta. Zdaj, morda eno vprašanje, še sicer druga tema. Zdaj, koalicijski partnerji malce pogrešajo tudi bolj celovito izvajanje davčne reforme. Kje smo tukaj, kakšno je stanje s tem? Glejte, res je, bili so sicer narejeni določeni ukrepi, nam je bil bistveni pomen postaviti temelje, se pravi socialno stabilna država, urediti plačni sistem v javnem sektorju, da nihče ni pod minimalno plačo, znižati javni dolg, kar je osnova za razbremenitev in uvedbo neke resne davčne politike. To nas čaka v prihodnjem mandatu. Zdaj imamo krasno bonitetno oceno, finančno stanje, ki je, bom rekel, v javnih financah stabilno in prav na temu lahko gradimo tudi na področju davčne politike. Je pa res, da zadnji ukrep, ki je bil sprejet in na nek način s poskusom diskreditacije tistega, ki nas je pohvalil pri udeležbi dobička, delavcev pri dobičku, je eno od takih ukrepov, ki krepi, daje priložnost, da delodajalci nagradijo svoje zaposlene. Tu predvsem je mišljen srednji razred, ki je bil mogoče v določenem trenutku tudi zapostavljen. Morda še eno vprašanje, bolj tematsko, regionalizacija recimo, ne? Tudi to je del koalicijske pogodbe, o tem govorijo vsaj opozicijska NSI te dni, da bi to zmanjšalo birokratizacijo, sami ste bili nenazadnje tudi župan, najbrž poznate te postopke. Kje smo z regionalizacijo, oziroma je to eno od načrtov, če dobite tudi drugi mandat? Imam svoje mnenje, kar se tiče regionalizacije. V njo bom verjel takrat, ko bomo se definirali in politika poenotila, kaj pravzaprav je poslanstvo regij. Kaj lahko država prenese iz države na regije in kaj lahko lokalne skupnosti prenesejo iz lokalnih skupnosti na regije. V preteklosti smo se vse preveč pogovarjali, koliko regij ali kakšna občina bo v kakšni regiji. Zato mi smo to dali na stran in z strategijo razvoja regij, statističnih regij, kot jih poznamo, naredili nekaj, kar bo peljalo, bom rekel, kar bo zelo pomembno vplivalo pri razvoju Slovenije v naslednjem srednjeročnem in dolgoročnem obdobju. Mi bomo prav v kratkem tudi na vladi poslali to strategijo še v parlament, se pravi, zakon je bil sprejet. In kaj ta zakon pravi? Pravi to, da bodo imele v bodoče regije določena sredstva, s katerimi bodo lahko razpolagali, da bojo razvijali njihove prednosti. Niso vse regije enake. Če dam na primer Zasavje, ima
visoko kupno moč, BDP na prebivalca pa zelo nizek. Zato, ker vsi gravitirajo na Ljubljano. Se pravi, mi moramo z regionalizacijo in z sredstvi, ki jih bomo usmerjali v to, krepiti regije, da razbremenimo tudi središče Slovenije, Ljubljano, na katero gravitira po mojih podatkih več kot 110.000 ljudi dnevno. Če mi samo, po mojem mnenju, 10-20% znižamo, se pravi, da začnemo krepiti delovna mesta izven centra Ljubljane, se verjetno ne bomo več pogovarjali o tretjem pasu na avtocestah in seveda s tem, da tudi krepimo železniški promet. Morda tudi za naprej vprašam, kakšnega odnosa si želite, kakšnega dialoga si želite naprej z gospodarstvom. To je tudi ena od takih perečih tem. Iz najrazličnejših združenj slišimo ostre kritike proti davkom, proti birokratizaciji in tako naprej. Kakšnega odnosa nameravate karkoli spremeniti v bodoče, če boste še vladali z gospodarstvom? Ne, mi smo dokazali, da dialog znamo peljati in smo ga skozi ekonomsko-socialni svet, ki smo ga obudili, tudi to dokazali. Seveda niso bile vse naši ukrepi dobro sprejeti ali pa dobro razumljeni, ker v bistvu mi smo morali postaviti temelje, da lahko tudi krepimo naše gospodarstvo. Nenazadnje pa po drugi strani treba povedati, da gospodarstvo v zadnjem obdobju beleži rekordne dobičke, na kar smo seveda več kot ponosni, da smo stabilizirali javne finance, kaže na to, da lahko gremo zdaj prav v to smer, da smo sprejeli ukrepe pri, kot rečeno, pri udeležbi delavcev na dobičku, kaže tudi na to, da gremo nasproti gospodarstvu, da smo uvedli neobdavčeno božičnico, manj obdavčeno božičnico, tudi kaže na to, da smo lahko razbremenili delo. Po drugi strani pa so bili tudi ukrepi, ki so prispevali k razvoju gospodarstva, mogoče za koga kar samoumevni. Mi smo imeli 1,7 milijarde investicij letno v infrastrukturo, kar pomembno prispeva gospodarskemu razvoju. Energetska kriza, ki jo malo kdo sploh občutil, nam je bila tudi samoumevna, pa je šlo na stotine milijonov, da ne govorim, koliko denarja smo prispevali v ostale investicije, ki tudi pripomorejo k gospodarskemu razvoju. Samo te številke se včasih jih ne radi slišimo in se nam zdijo kar samoumevne, pa niso. Morda, da združim še dve vprašanje v eno, obdavčitev nepremičnin, kaj se tukaj dogaja, morda pa tudi pozive opozicije, demografska zima, demografski sklad, veselje do življenja, Slovenci bi morali zasedati delovna mesta, to slišimo te dni, recimo iz strani NSI. Ja, še več takih in drugačnih pobud bomo slišali v teh dneh. Absolutno, mi smo s konkretnimi ukrepi, s konkretnimi dejanji dokazali, da imamo posluh, da je Slovenija socialno stabilna država. V prihodnje si želimo, da bi bila ta država še bolj napredna, da imamo delovna mesta z visoko dodano vrednostjo, da se ne pogovarjamo o minimalni plači, ampak v našem napredku, o tem, kar lahko vsak izmed nas prispeva in da pri vsakemu slehernemu državljanu poiščemo tisti potencial, ki ga ima v sebi. Obdavčitev nepremičnin? Obdavčitev nepremičnin pride v upoštev takrat, ko se politika poenoti. Ker to je prihodnost, ne glede na levo, desno stranko, ki bo na oblasti. Edina možnost razbremenitve gospodarstva je, da nekje to vzameš. Vsi radi govorimo danes, ja, gospodarstvo je treba razbremeniti, davke je treba razbremeniti, nihče pa ne pove, kje. To je ena od opcij za razbremenitev dela. Potreben pa je širok političen konsens. Kar se tega tiče, ste v koaliciji enotni? Glejte, mi zaključujemo ta mandat, mi smo šli na
to pot, bom rekel, obdavčitve, nismo prišli do tega, koliko bi to znašalo. Vsak si je predstavljal na svoj način in smo rekli, dajmo to zaenkrat z mize in bomo se pogovarjali takrat, ko bo čas za to. Najboljši čas za to pa je absolutno za vsako vlado na začetku svojega mandata. Kar se mene tiče, zadnje vprašanje, pod črto, če grobo oceniva, koliko odstotkov predvolilnih oziroma koalicijske pogodbe ste izpolnili? Veliko večino, na to smo ponosni, najbolj smo ponosni pa na tiste ključne spremembe, ki smo jih vpeljali na področju pokojninske, plačne reforme, zdravstvene reforme, šolstva, znanosti. To so tisti ključni temelji, ki so bili, zelo pomembni, da Slovenijo popeljemo naprej. Naše delo absolutno ni še končano. Želimo si, da bi volivke in volivci, državljanke in državljani prepoznali naše delo, naš trud in nam dali priložnost, da delo dokončamo. Veliko večino govorimo 70-80%. Procentualno vam v tem trenutku res težko rečem. Meni je bilo pomembno, da tiste ključne zaveze, ki smo jih dali in ki so bili medijsko vedno v ospredju, da smo jih realizirali. Marsikdo ni verjel, tudi okoliščine niso bile enostavne, če se spomnite poplav, požara, energetske krize. Danes je to za nami in mi smo, na naše delo ponosni, zadovoljni in upam, da tudi državljanke in državljani. Zato z veseljem in ponosom predstavljamo naše rezultate, ki bo objavljene na spletni strani, in še toliko bolj pomembno je, da bo vsak državljan tudi videl, katere investicije so bile z državnimi sredstvi sofinanciranja v občini, v kateri živi. Hvala, izvolite. Gospod ministar, gospod podpredsednik, torej mene zanima, Ivan Boteri, jaz sem predstavnik Združenja turističnih novinarjev Slovenije. In ravno pri prvem vprašanju bi bilo na vaš sektor nekako se dotakniti. Vi ste minister tudi za Slovence po svetu in veliko potujete in ste vi pa, gospod Toma, zelo veliko kontaktov v zadnje čase, to je zelo opazno. Nas zanima to povezovanje Slovencev po svetu oziroma v zamejstvu in slovenski turizem. Recimo, če začnemo od družine Pankrc pa naprej, tega je ogromno po celem področju. In tu mi ali manjka, ali pa nisem seznanjen, a je Interreg vpet v to sodelovanje Slovencev v zamejstvu pri teh svojih programih, glede na to, da imam veliko možnosti in vpliva recimo v turizmu. To je ena stvar. Če lahko nadaljujem, pa vam odgovorim. Nisem pričakoval vprašanja z mojega področja, sem pa zelo vesel in počaščen, ker mislim, da ste prvi, odkar sem na novinarskih konferencah, ki mi postavi to vprašanje z mojega področja. Zelo sem ponosen na naše opravljeno delo. Kaj smo v tem mandatu naredili, je to, da smo povezali zamejstvo na različnih področjih. Kmetijstvo je bilo že povezano, povezali smo vse športne organizacije znotraj zamejstva, povezali smo vse kulturne in gospodarske povezave. Zdaj pa te gospodarsko koordinacijo, ki smo jo ustanovili, dali finančna sredstva, povezujemo tudi z Slovenci, ki živijo po svetu. In s tem bomo krepili tudi prepoznavnost Slovenije in hkrati tudi gospodarsko sodelovanje in seveda tudi turizem. Kar se tiče vašega vprašanja glede finančnih spodbud, mi smo prvič je Republika Slovenija z sredstvi sofinancirala gospodarske subjekte izven svojih meja. V Porabju smo naredili ta pilotni projekt, krepimo čezmejno sodelovanje preko Evropskih združenj za teritorialno sodelovanje. Dobili smo sredstva na našem uradu, da lahko ta združenja tudi sofinancirajo dejansko čezmejne projekte, tudi Interreg projekte, in so prav ta evropska združenja tisti pomemben vezni člen in tudi zgled Evropi, kako je pomembno čezmejno sodelovanje. To že daje efekte. To daje že prve rezultate. V zadnjem času
pa intenzivno delamo z obrtno gospodarsko zbornico, SBC-jem, z Ministrstvom za zunanje zadeve, gospodarstvo, kjer imamo skupno koordinacijo, kjer bomo dejansko te gospodarske vezi tudi okrepili in naredili skupno platformo, da bojo Slovenci vedeli, da si bomo Slovenci drug drugemu pomagali. Ta slovensko-mađarski sklad tudi temu prispeva. Slovensko-mađarski sklad tudi prispeva, tudi tle smo tako Slovenija kot Mađarska zagotovili ta sredstva. Pripravil se je načrt investicij in se dejansko realizira. Na čezmejnih sodelovanjih smo res okrepili naše sodelovanje in povezovanje in hkrati dali tudi pomemben poudarek slovenski narodni manjšini, ki živi izven svoje matične domovine. Če dovolite, blic vaši vtisi za ta dva novejša dogodka. Včeraj je recimo o jedrski elektrarni, da pa to bo financirala samo Slovenija. Mislim, da to bo sredstvo Slovenije. Drugim besedami, ne bodo druge države, kot tudi pri prvem projektu uplete. Kak je smisel tega oziroma koliko je to pomembno za Slovenijo? Absolutno je pomembno. V prvi fazi je pomembno to, da ta energetski objekt se umesti v prostor, se pravi, da se pripravi vse prostorske načrte, da se ne čaka odločitev na referendum, ki bo speljan 27 ali 28, zdaj točno ne me vzeti za besedo, ki bo dejansko dal ali zeleno luč ali ne. Vseeno pa je s prostorskimi akti pomembno, da se ta objekt umešča v prostor in zaenkrat kaže na to, da Slovenija bi bila dolgoročno sposobna ta objekt sama sfinancirati. Ni fiksna, ne? Ni pa fiksna, absolutno ni fiksna. Potem pa tisto, skoraj bi rekel današnje, govorimo veliko na te svetovne probleme, globalne krize in se pojavlja problem udeležbe vloge Združenih narodov. In tu je zelo malo zaenkrat storjeno, glavni je problem tega leta. Ne? Potem ta odbor se vtaknil, ta ameriški, ki ga danes, kot se mogoče obsodil sam papež, pa me zanima, a je tu kakšna mogoče akcija Slovenije, da se ta stvar razvija naprej, da v bistvu od Združenih narodov mogoče odvisno rešitev tih globalnih kriz, ker druge poti vidimo, da... Mi smo zelo majhen delež v temu, smo pa glasni na različnih področjih, absolutno se na vsakem področju da narediti več. Jaz mislim, da smo peljali v zadnjem obdobju zelo pomembno in aktivno zunanjo politiko, tako na zunanje ministrstvo, kot tudi sam predsednik vlade z stiki, ki jih ima s pomembnimi evropskimi in svetovnimi voditelji, tudi se oglašali, ko je bilo potrebno, kar se tiče ukrajinsko-ruske vojne, pa v Gazi, pa priznanje Palestine, tako da smo aktivna članica tudi na mednarodnem parketu. A ne bi veljalo mogoče, da Slovenija kot majhna država združi ali poveže ali pa podpira druge majhne države, da s nekim skupnim nastopom, kot bi mogoče bilo bolj umerno v tem času, ko veliki ne najdejo prave rešitve, sprožijo to akcijo, da se saj uveljavi Združeni narodi, ki že obstojajo kot mednarodna organizacija. Hvala za pobudo. Še kakšno vprašanje? Če ne, se vam zahvaljujem. Vse vabim na spletno stran GoVSI poševnica rezultati, sta tudi dva zavihka, zemljevid, kjer lahko vidite, kaj je bilo narejeno po posameznih občinah. S tem smo zaključili novinarsko konferenco. Hvala, podpredsednik, in lep dan. Hvala lepa, srečno.